Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v prvi podopustniški oddaji Med nami povedano. Ja, zvrstili se bodo spet gostje, zanimivi ljudje iz naše okolice in tako je danes med nami Milena Rajh, predsednica aktiva kmečkih žena Ormož. Že kar nekaj časa smo jo vabili v naš studio in končno je prišel čas, da si je vzela čas in prišla k nam na obisk. Milena, lepo pozdravljena. Dober dan. V tem času je gotovo veliko dela na kmetiji. A seveda je veliko dela, ja. Zato se je težje cajt vzeti za neke pač postranskega. Ampak danes ste si vzeli čas. Seveda. Kako dolgo pa ste že predsednica aktiva kmečkih žena? Ja, predsednica pa sem zdaj že peto leto, drugi mandat. Ja, jaz bom tako rekla, vse je biti prijetno predsednica, če ima še dobre sodelavce okoli sebe, eno tako skupino, kako jo pač imam jaz in počutim se krasno. No, kdo so te ženske, ki so v aktivu? Ja, večina so kmečke ženske. Imamo pa tudi takšne, ki so mogoče po srcu kmečke, ker so med nami tudi takšne, ki so medicinske sestre, zdravnice, tudi gostinski delavce, ženske iz tovarne. Tako da vse tiste so vabljene v našo društvo, ki imajo v sebi nekaj, bom rekla, duhovitega, a pa nekaj pozitivnega mišljenja o zemlji, o kmečki ženski, o sami kmetiji. No, kako si vi, Milena, predstavljate kmečko žensko? Ja, to je pa težko vprašanje. Kmečka ženska je tista glavna na kmetiji, bom jaz se rekla, ne? Ki mora biti v eni osebi vse. Mora biti žena, mati, gospodija, delavka, vedno nasmejana, vedno dobre volje, vedno mora znati v tistem trenutku, ko se nekaj zgodi, pravo potezo potegnuti, ne glede na posledice. Pa kmečka ženska je ena taka trdna ženska, trdna oseba. Takšna, ki ji skoraj nič ne pride do živega, oziroma ji ne sme priti do živega. Kako dolgo pa že obstaja aktiv kmečki žena? Obstaja pa že več kot 50 let. Kar lepa številka, eno pol stoletje. Zdaj, to so aktivi bili, ne? Kot društvo je pa zdaj seveda, ki je registrirano 22 let. Pa jaz sem že 25 let članica tega društva. Kako je prišlo do odločitve, da ste ostali na kmetiji? Zdaj, jaz kot mala deklica sem vedno sanjala živali, krave, ker jaz sem kot petletna deklica, lahko rečem, sem prišla v to vest, da so me, ne bom rekla posvojila, ampak vereniško družino. In smo imeli samo prašiče. In sem vedno gledala sosednjo, tako bom rekla, kmetijo, ki sem seveda zdaj jaz tam sama gospodarica, ne, ki sem kmetica, ki sem se preženila in sem vedno imela željo delati na kmetiji. No, kje ste živeli? Jaz sem bila rojena v Palovci, ampak da sem bila 5 let stara, sem prišla v vas Mihalovci in tam sem tudi ostala. Torej ste spoznali soseda? Kar soseda ste vzeli, ja, za moža? Ja, soseda sem vzela, pa čeprav sva se dolgo ni poznala. Ker je pač teko let starejši od mene. Jaz sem bila v šoli, kasnije v službi in pač. No, kako poteka vaš dan? Recimo, zjutraj se najbrž začne s opravili v hlevih in tako dalje. Kako to zgleda? Ob koliko recimo vstajate? Ja, moj dan se začne že v 5 uri zjutraj. Prvo grem seveda v štalo, treba krave nahraniti, podojiti. Meni 7 tam krave ven na pašo, tam se one super počutijo, te pa pripravim zajtrk, sebi, moži. Te pa mama tisti pol ure za sebe, te pa pač povema, se zmenima, kaj bomo delali, zdaj kake stvari vekše, seveda je že prej to vse dogovorjeno, kaj bomo delali, ne. Če pa kaj mejšega, pa tak pa se sprote. Te pa grem v vrt ali na jivo. Prejšnja leta sem hodila v Gorice, ker smo imeli tudi veliki vinograd, zdaj ga več nimamo. Potem pa grem kosila kuhat, kosilo spet ali na travnik, ali v vrt.
je pa že, pride večer, imam opet opravico, tako 2 do 3 ure. Mm-hmm. Je pa večerja. Koliko otrok imate? Jaz imam 2 otroka. Mm-hmm. Sina Igora, ki je star 28 let, in ščerko Andrejo, ki je stara 26 let, pa seveda ščerka mi je že priskrbela, tako da imam 3 leta starega vnukeca. Veselje pri hiši? Nije, pri hiši je pa veliko veselje. No, kažejo vaši otroci, vaša otroka, tudi nagnjenja do kmetije, do dela na kmetiji? Ja, imajo nagnjenje seveda do dela na kmetiji, sicer oni gledijo tu malo drugačnega, malo z drugačnega vzornega kota, kak smo tu mi, a pa celo naše starše, stari starše. Radi delajo, ampak imajo pa določene negativne poglede na kmetijo, ki jaz pravim, da v vsakem deli, v vsaki službi so pozitivne pa negativne. Enako je v službi, mislim v službi v tovarni ali mogoče v, kot delavec zdravstvenega doma in enako na kmetiji kot kmetica. Mm-hmm. Torej sta v službah otroka? Ne, sin je trenutno doma, je bil v službi. On se je izučil za gradbenega tehnika, pečar, keramik. In je NC dela pri delodajalce, kasneje se odloča, kad je doma. Upam, da nam bo to uspelo, da ne prevzeja. Ščerka je pa v Maribori, si ustvarila družino in ona tam ne živi. Uh-huh. Vi ste pa končali kakšno šolo? Jaz sem končala osnovno šolo. Uh-huh. In potem lepo ostali doma, ne, na virstvu? Ne, te sem se pa zaposlila na nekdanjem Pekoti v Ormoži. Uh-huh. Sem delala 3 leta. Metodi Cejtom sem se poročila, dobila sinega in tako sem ostala na možovi kmetiji. Fino. No, videvamo vas na vseh takšnih javnih prireditvah v sklopu aktiva kmečkih žena. Ste zelo aktivni, ne? Pa je še časa recimo za vse te aktivnosti, za promocijo vašega aktiva? Ja, more si Cejt vzeti, jaz povim, more si kljub velike modele, ki ga imam doma na kmetiji. Prej sem še imela stare starše, bom rekla, ta sta pa taščo za poskrbeti. Sem včasih že fes utrujena, fes zmantrana od dela, ampak še ti nekaj fali, še neko za dobro volo, za dobro počutje. Moreš nekaj imeti, eni malo hobije, meni je pa hobi društvo, kaj grem med ženske, se tam sprostim, si kakšne kuharske nasvete damo, kakšne recepte izmenjamo, tudi kaj poklepečemo, tudi bom rekla med ženskimi pogovori. Mm-hmm. Tako da ja, vzemem si cajt, malo si ga morem, no, drugače ne bi mogla tak funkcionirati na kmetiji. In sploh biti vedno doma, ne? To ni enostavno. Ne, se navadiš na takšne deli življenja, ko si doma, kad je to služba doma pri roki, ne? Je pa resen, kaj mi fali, malo, rada grem v Ormož, no, rada grem v Ormož nekam, da malo vidim še druge, da nekoga srečam, da malo poklepečem z nekom, ker doma smo vedno eni isti obrazi. Kje pa se sestajate ženske? Ja, večin, zdaj, kaj bi rekla, da imamo svoj prostor, neki prostor nimamo, ne, imamo na svetovalni, pri naši strokovni tajnici Hinki Hrčič, tam seveda imamo mi svojo eno tako mizo pa stol, bom rekla, ne. Drugače pa se na delavnicah, imamo ne različne še delavnice, kuharske tečaje, to so pa različni gasilski domovi, šole, pri naših članicah, tako da večina tak se sestajamo pa družimo. Včasih pa se tudi malo tako pomenimo, zmenimo pa gremo na kako kavico. No, bile ste tudi na morju, ne, koliko vem, ste kar šle društveno. Ja, imamo mi, zdaj smo imeli enodnevno kopanje pred časom, pred 14 dnevi, ne, bilo je, oh, super je bilo, ne. So mi rekle ženske, joj, daj, predsednica, še ponovimo, ne, sem rekla, ja, zdaj pa je težko, ne, da bi še zdaj v konecu tega meseca, ker je pač silosi se začnejo, trgatve se začnejo, nega teko cajta. Smo pa imeli 4-dnevno kopanje začetke februara, to pa imamo že, mislim, da je 8-9 let.
Vsako leto pripravljamo, pred 2 leti smo imeli čez poletje, ampak so pač nekatere članice imele željo, da bi v zimskem cajtu, če je več cajta, je lažje. In zdaj smo te pač tako, da za tiste, ki želijo v zimskem cajtu, te v letnem pa enodnevno kopanje, so pa me že, da bi za naslednje leto naredile za Črnogoro. 4-5 dni. Tako da bi kar šle na izlet. Bi šle. No in potem se to odpravite na ta izlet samo ženske. Samo ženske. Te smo fraj, te je dan za nas, te mi moške lepo doma pistimo, ne. Pa jaz mislim, ka moškim nič ne fali, oni so kar srečni, ka gremo. Pa se sprostimo malo, resen odklopimo tisti den, imamo za sebe, ne glede kakšno vreme je. Ali je dež, ali je vroče, mi si naredimo lepo. Tako je tudi prav, seveda. No, sicer pa aktivnosti, kako potekajo, recimo, kolikokrat na mesec je nek dogodek, kjer ste zraven, oziroma na leto? Ja, zdaj nekaj imamo določeno, nekaj, seveda mi imamo prvi sestanek že v začetku januara, upravni in nadzorni odbor, da se mi pripravimo za občni zbor, pa za te delavnice, ki so pred občnim zborom, pa tečaje, pa morje. Na občnem zbori pa se zmenimo še za tiste malo vekše, ki že planiramo čez leto, ekskurzijo eno, potem imamo za martinovanje, mezmes pa se tako pomenimo v ožjem krogu, bom rekla, z enimi 5, 6 članicami, te pa na hitro stečejo delavnice, kuharski tečeji, ker nekaj naprej je težko planirati takšne menše, ne, vekše ja. Je pa resen, da se vsaki mesec nekaj dogaja. Vedno imamo nekaj po 2-3 delavnici, kuharske tečaje, neko delo, ali da gremo na ekskurzijo, da si že v 3 tednih organiziramo, ne plansko, pa se mi vidi, kaj še tisto bolj prime, dobimo več članic, bolj napolnimo avtobus, kak pa če nekaj planiramo za naprej dolgoročno. Ampak to celo leto traja, tako da sem dosti v društvi, tako da že mož časi reče, joj. No, verjamem, da seveda imate tudi veliko koordinatorskih del. Najbrž ni tako enostavno, ne, vse te ženske spraviti skupaj? Ne, ni tako enostavno, kot je sprva to videti na pogled, ne. Vsaki si misli, o, super delujete, ne. Vse je ok poštimano. Na nek način je. Ampak v ozadju, kako vse vidite, vse posodje, ki je tako v vsakem društvu, tudi doma na kmetiji je čist isto, ne. V ozadju so stvari, ki se dogajajo, kako bi rekla, težki pogovori, mislim težki, se treba pogovoriti, dobre, slabe stvari prenesti, vem, kaj dobro delamo, kaj dobro ne delamo, se pomenimo, je tak prav, nije tak prav, bomo to naredile. Ogromno žensk dela, ki se ne vidi, zdaj imensko sploh ne bom izpostavljala, ker lahko kakšno izpustim. Drugače pa bom rekla, ka večina članic, ki nas je 285, moram reči, da so zelo pridne, da sem res ena je ponosna, da mi pomagajo, da res v kup stopimo in so stvari, ki jih sama sploh ne bi mogla spelati v nobenem primere. Smo take trdne, močne, povezane. Ko se mi zgodi mogoče včasih, da me nešče pokliče, ne, pa rečejo, čute, čez par dni bi mi rabili neko pogostitev, a pa nekaj, če lahko, ne. Jaz pravim, že soma se odločim za določene stvari, za nekaj se ne, za nekaj pa se lahko. Bom izpeljala, ni problema, keko mi povete, za keko ljudi, ne, pa kak. Pa pozovem tiste svoje članice, ki sem skoraj 100%, ka mi bodo in res nekaj problema organiziramo, spečemo, prinesemo, dekoriramo, pripravimo in te se... No, v kakšnih primerih vas torej kličejo na pomoč? Recimo, za kakšne pogostitve gre, v kakšnih primerih? Večina gre za praznike, bom rekla, krajevne praznike. Zdaj v posamezni krajevni prazniki, kot je to krajevni prazniki Venkovce, ki sem jaz tudi tam članica aktiva, tisto imamo bolj po aktivih, so pa ogromno naše članice notri prisotne. V Ormoškem, bom rekla, krajevna skupnost Ormoš, ki je tudi društvo kmečkih žena Ormoš, ne, tu je pa malo nekaj drugačih, tu pa nimajo oni svojega aktiva, pa vključijo našo društvo. Je malo težje to organizirati, ker te resnično organiziram izključno tiste članice, ki spadajo v krajevno skupnost Ormoš.
Najmanj jaz iz drugih krajevnih skupnosti, ker tako že v vsake krajevni skupnosti svoje, nastopajo, ne? Ti pa pač probam zbrati res tisto, kar ne bi kakšno krivico naredila. Pa nisem imela do zdaj problemov, ki je bilo seveda za pripraviti tudi do 300, do 400 ljudi, so mi rekli. Ampak sem v teh treh letah, kaj sem dobila vse te naloge, izpeljala, jaz bom rekla odlično, ker so bili vsi zadovoljni jaz, moje članice, pa vsi tisti, ki so mi pač to nalogo dali. Pa za občinski praznik, pa za na Martinovanje, samo Martinovo, tu se veliko dogaja, na tem veki taki dogodek, ki ni samo zdaj predstavitev našega društva, ne? Tudi mi še drugim pomagamo, ki se tak ne vidimo, ne? Pa bilo je tudi neka prireditev na železniški postaji, ki so Hrvati pristopili v EU in smo imeli na meji pogostitev in spet našo društvo z veseljem smo se odzvali. Tudi razne, kaj še bi rekla takšnega, turistične kmetije, kakše nas rabijo, gremo. Zdaj je bila ena prireditev pri svetjah, ki so okronali tretjo vinsko kraljico, so nas tudi prosili za pogostitev. Smo tudi fest delali, se z veseljem. Ne? Ampak tako, vse, ki se dosti kot ne vidimo, ne? Ki delamo v ozadje, delamo pa dosti. No, recimo, ko nekdo naroči pogostitev, ne, vas pokliče torej na pomoč aktiv kmečkih žena, kako potem to poteka? Navadno se najbrž obračajo na vas, potem vi tudi potem jedilnik pripravite ali kako si naj to predstavljam? Zdaj, sama pogostitev je večina ta, kak je obloženi kruhki, pecivo, sadje. Ampak to mora biti ne samo zdaj, da je dobro, mora biti tudi za oči. Ne, to malo lepo, privlačno, seveda mora biti dobro. Te se pa mi pač pomenimo, zdaj za keku ljudi. Prvo nam je to, ne, keku ljudi, če mi sploh to zmoremo, v keke cajte. Mi smo radi, če vse 14 dni pred vemo, najmanje 14 dni, najrešje pa smo tam mesec dni pred, da se lepo v miri stajemo, pomenimo, kaj da kjera delala, kaj da kjera spekla, da vidimo, kaj sploh v kup dobimo, keko bomo v kup dobile, ali še trebamo še dalje posegati, še druge članice aktivirati, ne. In to gre potli vse tako, bom rekla, hitro usklajeno, telefonsko. Jaz jih par tistih svojih, bom rekla, upravni odbor, one pa opet imajo tisto svojo ekipo, ker imamo iz vsake vasi eno predstavnico in sploh ni problem. Pozovem tisto, ena ima že prijateljico v drugi vesi, mogoče v drugi krajevni skupnosti in tu gre hitro se zmenimo, nega problema. Vsaka pa torej peče pri sebi doma? Ja, vsako doma. No, kako pa to potem finančno? Ja, finančno je pa zdaj to tak, ne. Mi se tu prijavimo na razpis, na občinski razpis in na državni razpis. Zdaj pred par leti še smo nekaj dobile, še se je nekaj videlo, da našo društvo nekaj dobi. Čeprav se zdaj bom rekla tak, dobimo 800 evrov iz občine. Mi smo zelo vesele, seveda, ampak to je zdaj društvo, ki je 285 članec, ne? In če ti to razdeliš, je to zelo mala vsota, ne? Probamo zdaj, da imamo neke sponzore, ampak tu sponzori so bolj tak bom rekla, ni denarno, mogoče z kakimi artikli, tu je malo zdaj težje se, ne, v blagajno, te za neke prostovoljnimi prispevki. Tu je zelo slabo, ne, tak da vse gre iz svojega žepa. Čisto vse članice spečemo iz lastnih sredstev, pravzaprav vse podarimo, nekaj malenkost dobimo, ampak tisto pa gre, ker nas je veliko, gre za pošta na že veliko stane, ker to je, treba vsake članici pošto poslati. Imamo tudi 3-4x na leto tiste glavne stvari pošljemo po pošti. Kljub temu, da mi imamo tudi članarino, imamo članarino v našem društvu, ampak ker pa imamo zaključek, pa občni zbor, tudi to stane, želele bi seveda, da bi naše članice pogostili v najlepši meri in pač nekaj privoščili, ampak to vse finančno košta in opet moramo nekaj svojega že pa dati. Ne? No, verjetno pa ni denar tisto, ne. Kar vas skupaj drži, ne. Gotovo, ne, ne. Kar drugače ne bi bilo to, kar ne. Je.
Potem društva sploh ne bi obstajalo, ne bi mogli obstajati, če bi na financah gledali. Mi smo tako vesele, da lahko mi nekaj pokažemo, kaj naredimo, kaj smo se naučile. Da povabimo tudi starejše članice, da še one prenesejo malo na nos. Mi potlik bomo kasneje prenesli na mlajše članice, bomo rekli na tote mlade deklete, ki si jih želimo privabiti v našo društvo, v čim večje števile, da se vidi, kakšna tradicija je v naši občini, v naši prlekiji, da malo to ohranimo. Na vse zadnje pa je vse to, da se vsi skupaj eno lepo podružimo, pa nam je to veliko zadovoljstvo, pa mislim, da s tem dobimo tudi tisto plačilo, ki ni denar vse, je pa to, da te nihče pohvali, lepo ste naredili, dobro je. To je tisto. Katera je tista prireditev, katere ste se zadnje udeležile? Torej, na Svetinjah ste pogostile kraljice, ja. Ne, je to bilo sedaj zadnje? Ni je bilo čist zadnje, ker smo že bili na tekmovanju v Kisli župi na Kogi. A celo to? Že to in je naša skupina osvojila prvo mesto. Smo pa petek, seveda, en dan predtem že tudi imeli svojo stojnico. Že smo se predstavljali na regijskem srečanju Oračov. Tekmovanje Oračov je bilo in seveda nas ne manjka nigdje, ne. In smo bili tam z svojimi izdelki. No, kakšni so ti izdelki, ki se običajno najdejo na vaših stojnicah, razen dobrot iz kmečke kuhinje? Ja, mi imamo več, bi lahko rečem, v tem, ker nas je veliko in tudi imamo veliko različnih članic, ki različne stvari delajo. Imamo takše, ki smo, ne, bolj v peku peciva, to sama rada delam, ne. Imamo takšne, ki so spretne v ročnih delih, ki kvačkajo, delajo najrazlične še rože iz papira, tu imamo veliko članic, ki so obogatele našo društvo. Imamo tudi članice, ki delajo slike na šivovlejo, sestavljajo. Imamo takšne, ki imajo dopolnilne dejavnosti, ki doma same pripravljajo delavnice, kot imamo tam v Cerovci, tito Marto, puljenje lana in vso delo, ki ga pač upravljamo čez celo leto skupaj, ne. Je tako, da vsaka ima nekaj, da v kipti se povežemo, ne, ker zdaj samo kulinarika bi bila premalo. Moramo še mi imeti nekaj, da je tu neka dekoracija, da so tu prtički, da so tudi, bom rekla, tudi imamo takše, ki je ogrlice, ne, seveda tudi treba to za ženske se rade malo nakičimo, polepšamo tudi v tem. Imamo tudi članico, ki dela izdelava mila, ki delajo torbice, klobučke, pravzaprav vse imamo, no, tako da se lahko oblečemo, polepšemo, poveselimo, tudi sladko kaj, vse imamo. Ne, v tem času se gotovo že pripravljate tudi na razstavo, ki bo za Martinovanje, ne, tradicionalna razstava vseh vaših izdelkov, tako kulinaričnih kot vseh ostalih. Razstava pridnih rok bo letos to kaj posebnega znova. Ja, zdaj, seveda, za nas je vedno nekaj posebnega, vsako leto imamo malo nekaj drugačnega, more biti drugačnega, ne. Drugačnega ni privlačna, ni gledanost, ne, že same od sebe pač si želimo, da je malo drugačnega, ne, ker je teko stvari, da moramo spremeniti, ker že kaj letos delamo, že imamo temo za naslednje leto, ne, ker je teko stvari se dogaja. Ja, to je ena taka najvekša. Imamo pa me zmes, nekaj se že zdaj pripravljamo, že spet v središči se bo tudi nekaj dogajalo in že tam za natekmovanje v Bučinem gulaži, ne. Pa kasneje v Ivenkovci, krajevni praznik, imamo še tam, da se dogajalo. Tako da za samo Martinovanje lahko rečem, da že od samega začetka leta se mi pripravljamo. To pa zato, ker so stvari, ki jih ti že moraš na spomlad nekaj nabrati, ne, pripraviti, čez poletje nabiraš, to za razne rastline, rože, tudi kulinarične dobrote, ne, razne recepte, v kip, da mi vidimo, da sprobamo, kaj da se dobro obneslo, kaj bo lepo, da te prenesemo v tisti razstavni prostor.
Rekli ste, da najraje pečete. Ja. Kaj pa je vaša specialiteta? Zdaj, kar se tiče peciva. Zdaj, nekega določenega artikla peciva nimam. Pečem ravno tako vse. Pečem kruh, potice, torte delam. Sem svojemu vnukeci naredila zdaj že za tretji rojstni dan, tretjo lepo torto. Lepo, no. Zdaj sem enega takega vlakeca naredila. Aha. Vlakeca pa letalo, ker zdaj se bom pela prvič na letali in je bila ves navdušen. In sem samo lepo naredila vse kompletno torte, ne. Da bom rekla, vsega nekaj pomalem, ne. Vsega... Najrejši pa bolj pecivo, no. Kot vsegli take... kuham kosila, pa pečem take stvari kosila, pa to vse se znajdem, ne. Ampak ne, bolj mi je pa tisto sladko. Uh-huh. Da imamo ženske rade, ne? Ja, seveda, da malo posladkamo svoje partnere, svoje družine, svoje otroke, ne. Uh-huh. Kaj pa bi se vi kot predsednica Aktiva kmečkih žena želeli, recimo? Je to to, kar vas izpopolnjuje, ali bi želeli še kaj? Vam kaj manjka v delovanju vašega aktiva? Mislim, da ne, da trenutno se eno spela, da se najšla tisto, kaj mi je falilo za mojo dušo, ne. To je pač to društvo, ta skupina, ki me res ne razveseli, ker ko pridemo v kljub, pozabiš tudi malo na tisto, so doma glih tak težave. Jaz pravim, me imajo za žensko, ne. Tako bolj, češ, vedno si vesela, nasmejana, taka, češ, ti nikdo ne meš biti slabe vole, pa ni res, ne. Gli tak sem žalostna, gli tak sem potrta, gli tak mi nekaj fali, kak vse druge, ne. Mogoče tak ne pokožen. Ampak te, kdo sem v tistem žalostnem svojem, ne, sem najrejši v svojem parke, ali v svojem društvu, te se jaz najdem, te se jaz prostim, te jaz pozabim na tisto delo, na vse te gube, ki še me čakajo doma. In to sem najbolj srečna, da sem jaz društvo, da lahko nekaj naredim. Ko lahko nekaj pokažete, ne? Ja, ko pokažemo, ko nam drugi reče, kako ste to lepo naredili. Te si res, no, to mi je največ. No, poznamo mi ta občutek, ne? Tudi v našem poslu smo veseli, če kdo pohvali naš prispevek, recimo, ne? To je normalno. Ja, za vsake. No, vmes ste omenili park. Za kakšen park gre? Pričakujem, da je to nekaj lepega ob hiši. Ja, za mene nekaj lepega, ne. Poleg sladkih dobrot, ki jih rada delam, imam rada svoj park. In kdo jaz konec dneva končam svojo delo, še za konec je moj park. Zdaj, kakšen je moj park? Za mene je velik. Imam veliki vrt, velik park. Za mene, ki imam veliko kmetijo, puno vsega dela, je to za mene čist zadosti. Zdaj, za nekoga je mogoče to malo maje, nešče pa mi reče, kako imaš to vse veliko, ki tudi ni tako veliko. Ne. Imam pa tudi res vse naredil po svoji želji. Vsako leto moram malo nekaj spremeniti, kam je malo privlačno, kam imam bolj... Kaj nekaj novega? Kaj nekaj novega, vedno nekaj spremenjam. Tako da mi ženi reče, da se ne zgrešila poklic, ne, da bi mogla biti cvetličarka. Eni mi reče, da je mogla biti kuharica, eni pa reče, da cvetličarka. Jaz pa sem rekla, da sem našla vse. Da sem na nek način kuharica, tukaj sem si želela biti, da sem v šole stopila, da bi šla v šolo za kuharice, ampak mi pač ni dalo to možnost, ker sem bila v rejniški družini in sem se mogla zaposliti, da sem prišla do svojega zaslužka. Ampak zdaj na kmetijima sem to vse dobila. In cvetličarski navdih, lahko rečem, ker imam rože, ker rada delam svoje stvari, rada aranžiram, polepšam si stanovanje, drugim kaj polepšam, tako da. Trenutno mi je... No, ko ste bili v času svojega bivanja v rejniški družini, ste imeli možnost se recimo naučiti vsega tega in gospodiniti in kmetovati? Zdaj, v rejniški družini, seveda sem bila stara takrat 5 let. Pa sem bila doma do teče, da sem se poročila. Seveda nekaj sem odnesla, ne. Gotovo sem nekaj odnesla. Ne. Jaz sem rada pekla že, kaj sem bila stara 10 let. Ne. Pa rože sadila, sem že imela svoje falat zemlje, ne. Mislim, zemlje vrta, ne. Kaj sem si ja rožice pa to vse
Sem se dosti, ampak največ pa sem se naučila, ki sem se omožila na kmetijo od tašče. Tašča je mene navečila kruh pečti, navečila me potico delati, ne, ki seveda sem zdaj tudi prijela že več priznanj. Imam tudi Ja, znak to vem. kakovosti, ki sem ga seveda ponosna. Nekaj mi je tudi prispevalo društvo, normalno vse te delavnice, kuharski tečaji, brez tega absolutno ne gre. Imam veliko kuharskih knjig, je pa seveda tista dobra volja. Če nimaš dobre volje, pa želje po kuhanju, ti tudi ne gre. No, vedno, ko sva bili v kontaktu, ne, se mi zdite tako iskrena, pristna, ženska domača. Kakšna pa so vaša hrepenenja, vaše želje? Kaj bi želeli recimo še narediti iz svojega življenja? Vsak človek ima seveda neke želje in hrepenenja. Seveda, vsi imamo neke želje, po nekaj hrepenimo, ne. Včasih si jih malo previsoko damo, ne, neke cilje. Moja želja je na prvem mestu, da ostanem še vse tako zdrava na tem nivoju, kak sem. To mi je prvo, da lahko delam, da lahko funkcioniram. Je pa mi ena velika želja, kar je tudi najtežje biti, seveda, ko postaneš mama. Prvo sem bila neizmerno vesela, da sem mama in tudi bi želela vzgojiti svoje otroke v dobre, pridne, poštene državljane. Na nek način mi je uspelo, ampak še se vedno trudim, da bi pač še dosegli malo, mislim, ne bom rekla višje cilje. Rada bi, da bi vse šli po mojih stopinjah, da jim ne bi bilo težko kmečko delo, da se ne bi sramovali, da izhajajo iz kmečke družine. Da je mama kmetica, oče kmet, ki seveda ne izhaja nas iz kmečke družine, ker tam smo imeli samo pol hektara, ne. In jaz bom takrat zadovoljna pa srečna, ko bom videla, da so moja dva otroka uspela na tistem nivoju, ki sem si ga začrtala takrat, ko sem jih dva dobila. No, vi ste najbrž ponosni na to, da ste kmetica. Sem zelo ponosna, ki ne izhajam iz kmečke družine, sploh ne. Izhajam iz, takrat so bili moji starši iz atove strani, pa iz mamine strani, zelo revni so pri kmetih delali. In mogoče to bi tudi na nek način vzrok, da sem šla v rejniško družino in s tem jaz tudi vse bolj to cenim. Pa želela sem si biti na nek način kmetica, da lahko sem malo trdna. In rekla sem, nikoli se ne bom sramovala, da sem kmetica. Zelo ponosna sem, rada povem, me pa moti tiste, ki so bile kot dekline, kot deklice, ne, na kmetiji, pa so se mogoče preženile, pa so šle na manjšo kmetijo, a pa sploh niso na kmetiji, a pa mogoče v mestu in malo pozabljajo, pa ne cenijo tistega dela več. To ne. Čestitke, Milena. Veliko jih je, ki vas občudujejo, vedno ste tudi zelo lepo urejena, frizura, ne pozabite na lepe, moderne obleke. Čestitke. Hvala. Ja, sem Fino, vesela. tudi zato si mora kmečka žena vzeti čas, ne? Ja, nekdaj so rekli, nekoč tam, ko še mene ni bilo, ne, več generacij nazaj, če je kmetica, če ti si dober za kmeta, a pa za kmetico, če si mogoče meje urejeni, imaš meje znanja, boš dober za to pa za to, ne, ampak jaz pa rečem sploh ne, če hočeš biti kmet, kmetica, moraš znati veliko stvari. Več poklicev upravljati, ker na vse zadje. Moraš znati, kmetica mora vse znati. Na njivah, v goricah, v sadovnjaki, v vrti, Kuhinji. v kuhinji. Absolutno, da družino nahrani, pa še vse tiste, ki jih rabijo za pomoč na kmetiji, treba tudi nahraniti, da lahko delajo. Veliko je kmetic na traktorjih. Ogromno strojev uporablja. Lahko omenim, da imamo v društvu članice, ki vozijo kombajne, ki so mehaniki, ki popravljajo
traktore, stroje. E, tako da jaz pravim, biti kmetica moraš znati ogromno stvari. Na koncu pa še moraš biti tiste nežna, mila dušica za svojo družino. Lepo urejena. Ja, lepo urejena. Pa zakaj ne bi bila? Spremem, zakaj ne bi bila lepa kmetica urejena? Zakaj bi samo bila mogoče ena ženska, ne glede v kakvi službi, v kakvem položaju, ne, to sploh ni pomembno, da je ona urejena, ali je to poslovna ženska, ali ni poslovna ženska. Zakaj se ne bi mi tudi lepo uredile, malo nakičile, poveselile, pa s tem ne mislim, da bi se skrivale, da smo kmetice, niti slučajno. Milena, hvala lepa, da ste si vzeli čas za obisk v našem studiju. Predvsem si želimo, da ostanete takšna, kot ste. Obljubim, hvala. Verjetno se bomo še in še videvali, če ne prej na dnevu oljarne v središču ob Dravi. Tako. Na martinovanju pa sigurno absolutno, na razstavi. Absolutno, seveda, absolutno. Veliko uspeha vam želimo in sploh naj se vam izpolnijo vse tiste vaše skrite želje. Seveda, hvala lepa, tudi jaz se vam zahvaljujem za povabilo. Srečno. Srečno. Toliko za danes. Milena Rajh je bila naša gostja, predsednica aktiva kmečkih žena. Bodite z nami tudi čez teden dni. Srečno do takrat.